Čutara je atribut svetega roka, v Šmarju pri Jelšah pa je cerkev svetega roka ena od glavnih znamenitosti kraja. Čutaro je možno obleči v plutovinasto prevleko, na kateri je možno ugraditi ostale turistične znamenitosti občine. Šmarska vura predstavlja znamenitosti občine Šmarje pri Jelšah. Vsebuje napis kraja Šmarje pri Jelšah in grb za boljšo prepoznavnost. Le ta dva dela obkroža oblika občine. V ozadju pa sta klopotec, ki je že na splošno znamenitost Slovenije, ter pasijonska pot Kalvarije s 14 kapelicami. Osemkotna oblika vure vabi mimoidoče, da se večkrat ustavi v Šmarju pri Jelšah. Emajliran komplet petih skodelic z natisnenim poljubnim citatom v pristnem šmarskem narečju in logotipom skupine Šmarski argo. Poznate trenutek, ko se prav ob zamujanju vaši ključi skrijejo kdo ve kam. Bistvena inovativnost izdelka je na kreativen način spodbujati organiziranost in rešitev tovrstne zagate. Še več. Tako približamo bogatstvo samega kraja vsakemu obiskovalcu pred prostora, ker se takšna lesena tablica tudi največkrat nahaja. Paket pralin Šmarje pri Jelšah je sestavljen iz 4 pralin. Vsake ima vgraviran grb občine Šmarje pri Jelšah, obstaja tudi možnost gravure, kakšne znamenitosti, kot je na primer dvorec Jelšingrad, Sveti Rok in podobno. Prepoznavnosti služi tudi embalaža z glavo po naročilo, ki lahko na primer zajema citat cesarja Franca Jožefa. Občina Šmarje pri Jelšah je vse bolj turistično prepoznavna, predvsem po zgodovini in hriboviti pokrajini, ki je prekrita delno z gozdovi, travniki, skrbno obdelanimi polji in vinogradi. Med prebivalci in obiskovalci je vse več starejše populacije in ranljivih skupin, ki težko dalj časa statično stojijo ob raznih opravilih, o predstavitvi znamenitosti ali pa rabijo počitek na daljših sprehodih. Zato jim v tam novem ponujamo iSet. Dišeča blazinica je spominek, ki v vsakem dotiku budi spomine na kraj, ki ga obiščete. Ob tem ne zaznate le vonj sivke, ampak se v mislih vrnete v Šmarje pri Jelšah. Saj predstavlja tudi dve znamenitosti občine, kot sta Kalvarija in Jelša. Na glineni stenski uri je izbrana ena izmed 7 čudes Slovenije. To je Kalvarija s cerkvijo Svetega Roka, ki velja za baročni umetnostni spominek v občini Šmarje pri Jelšah. Uro krasi tudi Jelša, ki je značilna za naš kraj, saj vemo, da naj bi zgodovini kraj Šmarje pri Jelšah stal na okamenelih Jelšah. Navada je železna srajca, ni osebe na svetu, ki ne bi iz potovanja v zadnjem žepu nahrbtnika ali v spodnjem kotu potovalke prinesla magnetek s podobami in nepozabne izkušnje obiska določenega mesta oziroma države. V našem primeru Kalvarijo s cerkvijo Svetega Roka, dvorec Jelšingrad, Sladkogoro, Tinsko in Lemberg. Emajlirana skodelica z natisnjenimi citati v pristnem šmarskem narečju, možen tudi tisk grafike ene izmed turističnih znamenitosti občine Šmarje pri Jelšah. Glinen zvonček želja stoji na podlagi, ki upodablja Kalvarijo s cerkvijo Svetega Roka, ki je znamenita romarska cerkev in je bila zgrajena v zahvalo po preživeli kugi, kot pravi znamenita legenda. Izdelek krpa Sveti Rok temelji na motivih izgrajene kulturne dediščine občine Šmarje pri Jelšah, ki so eden izmed najbolj prepoznavnih produktov kraja, krati pa so tudi predmet lokalnega ponosa. Ideja je predstavljena na primeru enega najbolj prepoznavnih motivov občine – notranjosti cerkve Svetega Roka. Elementi visokokakovostnih poslikav in štrukatur v notranjosti cerkve so osnova za razvoj motiva, ki se ga lahko aplicira na različne produkte. V predstavljenem primeru na bombažne krpe, uporabljene bodi si v kuhinji, pri dekoraciji mize, ovijanju domače potice ali pa v lokalnih gostinskih obratih. Namenjen je tako obiskovalcem Šmarja kot Šmarčanom, ki si želijo svoj dom polepšati z izdelkom s prepoznavnim lokalnim motivom.